Ne. A veš, kao da imaš nož. V bistvu mikrofon. Ne. Jaz obožujem dildo. Oh my god. Teče. Aha, čakaj. Wow. Ni mi jasno, razumeš? Ni mi jasno, razumeš? Ni bilo lih tako hudo, ampak no, gremo še enkrat, to prosim lepo. Ni bilo za nikomor. Sorry. To naj bi jaz to faco dobil. Sorry. Stopila se ti obunda. Kaj bi spet rad? Kaj bi jaz rad? Ne vem, kaj bi rad. Petja. Še gremo zdaj. Gremo? Ajde. A veš, se ne rečem, da je bila ful grda, ali neki, sem pač, ko vidiš grdo balok, se ti vse